Misliš, da je tvoja $20 naročnina na umetno inteligenco posel stoletja? V resnici je to past. Napreden uporabnik orodij, kot je Claude Code, v resnici ponudnika stane $15,000 na leto. Ampak ti plačuješ le delček te cene, ker stroške krijejo tvegani kapitalisti. Živiš v trenutku umetne inteligence, podobnem Uberju, v začasni iluziji, ustvarjeni zato, da te zasvoji, preden se cene spremenijo. Ampak denar se izteka. Ko se ta trilijonska hiša iz kart zruši, bodo orodja, na katera se vsak dan zanašaš, ali izginila, ali pa te stala 10-krat več. Ekonomika umetne inteligence je pokvarjena. Prvo poglavje. Iluzija. $20. Vse se začne z vašo denarnico. Resen uporabnik Clauda za kodo porabi približno 10 milijard žetonov na leto. Žetoni so v bistvu miselne enote umetne inteligence. Vsaka beseda, ki jo prebere, vsaka beseda, ki jo napiše, vsaka odločitev, ki jo sprejme, temelji na žetonu. Če bi za to uporabo plačali prek standardnega API-ja, bi vas teh 10 milijard žetonov stalo približno $15,000 na leto. To je prava, nesubvencionirana cena. Brez popustov, brez spodbud, samo osnovni strošek računalniške obdelave. Zdaj isti uporabnik z naročnino po fiksni ceni plača približno $1,200 za celo leto za isto delovno obremenitev. Iz 15,000 na 1,200. Skrita subvencija v višini 92%. Predstavljajte si, da pridete v avtosalon. Izberete avto, ki stane $15,000 in vam povedo, da morate plačati le $1,200, ker je nekdo drug, nekje drugje pokril preostanek. To nima smisla in prav to naredi ta model tako nenavaden. Toda odgovor se skriva v finančnih projekcijah OpenAI-ja, ki so pricurljale v javnost. Podjetje je na poti, da bo leta 2026 izgubilo $14 milijard. Ne prihodkov, ampak izgub. Mesečna naročnina v višini $22 pokrije približno 1,7% stroškov, ki jih ima podjetje z aktivnim naprednim uporabnikom. Niste stranka, ste vaba. Vsak unesen poziv, vsaka vrstica ustvarjene kode, vsak pozni nočni klepet plačujejo vlagatelji. In stavijo na to, da nihče ne bo mogel živeti brez tega izdelka, ko bo končni račun končno prispel. Celotne industrije se vključujejo z izgubo, odvetniške pisarne izvajajo pregled dokumentov za 5 centov na dolar. Marketinške agencije ustvarjajo kampanje po cenah, ki bi bile pred 18 meseci nemogoče. Bolnišnice preizkušajo diagnostična orodja po cenah, ki jih noben ponudnik modelov dejansko ne bi mogel vzdrževati na večji ravni. Vsak posamezen posel podpira kapital potrpežljivih vlagateljev, ki pričakuje 10-kratne donose. Če podjetja izgubljajo denar z vsakim uporabnikom, ki ga pridobijo, zakaj se potem trudijo pridobiti še več uporabnikov? Ker smo ta scenarij že videli in vemo, kako se konča. Drugo poglavje. Duh Uberja. Leta 2014 je črn SUV prispel pred vaše stanovanje v 3 minutah. Voznik je bil ljuden, avto brezhibno čist. Vožnja do letališča vas je stala €11. Spraševali ste se, kako se vse to sploh izide. Se ni. In to je bil namen. Nikoli ni bilo mišljeno, da bi se. Večji del desetletja je cela generacija živela v tem, kar so ekonomisti kasneje poimenovali milenijska življenjska subvencija. Tvegani kapitalisti so namerno vlagali denar v souporabo prevozov, dostavo hrane, skupne delovne prostore in pakete z obroki. Cene so postavili pod stroške, da bi uničili stare tekmece in ustvarili navado. Načrt je bil najprej prevzeti trg, nato pa dvigniti cene, dokler ne začnejo ustvarjati dobička. Uberjeva provizija, torej delež vsake vožnje, ki ga podjetje obdrži, pove vse. Leta 2022 je Uber obdržal približno 32 centov od vsakega dolarja, ki ga je plačal potnik. Do leta 2024 se je ta številka povzpela na približno 42 centov. Vozniki so dobili manjši delež, potniki so plačali več, podjetje je na koncu ustvarilo dobiček. Zdaj se to dogaja v sektorju umetne inteligence. To so isti vlagatelji, ista strategija in ista cenovna politika. Analitiki iz industrije pričakujejo, da se bodo cene naročniških paketov za potrošnike v naslednjih 2 letih približno podvojile. Anthropic je uvedel nove omejitve hitrosti, ki napredne uporabnike nežno usmerjajo k dražjim paketom. Google preizkuša funkcije Gemini, ki so zdaj na voljo samo v premium različici, prej pa so bile brezplačne. 100% zvišanje cen ni le govorica, to je že zapisano na koledarju. Tudi podjetniške pogodbe sledijo istemu trendu. Za prilagojene pogodbe, podpisane leta 2024, so pri obnovitvah leta 2026 navedene bistveno višje cene. Gre za isti izdelek, le da zdaj stane večkrat več. Uporabniki morajo ponudbo sprejeti ali pa jo zavrniti. Souporaba prevoza je imela le eno nalogo – premakniti avto iz točke A v točko B.
Stroški zato se ne povečujejo eksponentno z večjo uporabo. Če že, postane vse skupaj bolj učinkovito. Več voznikov, večja gostota, boljše usmerjanje. Umetna inteligenca deluje drugače. Osnovna matematika razmišljanja ne postane cenejša na enak način. Hitro postane zapleteno. Direktorji umetne inteligence še naprej trdijo, da so računalniške zmogljivosti vsako leto cenejše. Enotna ekonomika se bo s časoma izšla. To ni ravno laž, je bolj polresnica. Cena izvajanja poizvedbe prek modela se iz leta v leto znižuje. Čipi so učinkovitejši, modeli so vitkejši. Vsaka posamezna beseda, ki jo ustvari umetna inteligenca, je resnično cenejša za ustvariti kot pred 18 mesecev. In to je tisti del, ki ga želijo, da ga ljudje slišijo. Tukaj je del, ki ga nočejo. Tretje poglavje. Claudeova koda matematike. Sodobni agentni poteki dela, kot so tisti, ki poganjajo Claudeovo kodo in ChatGPT-jeva napredna raziskovalna orodja, porabijo od 5 do 30krat več žetonov kot preprosti klepeti izpred 2 let. Ko prosite pomočnika za kodo, naj odpravi to napako, ne napiše 50 besed odgovora. Tiho ustvari podnaloge. Nato ponovno prebere vaše datoteke. Preveri svoje delo. Piše osnutek. Za osnutkom večino jih zavrže, nato pa tiho izvaja teste v ozadju. Ena sama uporabniška zahteva lahko porabi 100.000 žetonov, preden se pojavi kakršenkoli odgovor. Model je morda nekoliko cenejši na besedo kot prej, vendar ustvari tudi veliko več besed na zahtevo. Skupni račun strmo narašča. To je znano kot davek na žetone. Ta davek spravi v stečaj iznajdljiva zagonska AI podjetja, ki hitro porabljajo svoj začetni kapital. Grozi, da bo izbrisal enega najbolj dobičkonosnih poslovnih modelov v zgodovini interneta. Četrto poglavje. Kazen za iskanje. Google že 25 let tiska denar in to je bilo brutalno preprosto. Uporabnik vpiše poizvedbo, Google vrne 10 modrih povezav pridobljenih z odprtega spleta. Skupni strošek za Google, strežniki, elektrika, indeksiranje je le delček centa na iskanje. Kljub temu pa oglasi ob teh rezultatih ustvarijo veliko več kot to. Marža je eden tistih velikih finančnih čudežev sodobnega časa. Zdaj Google celoten ta sistem gradi na novo, na temelju generativne umetne inteligence. En sam odgovor na iskanje, ki ga poganja umetna inteligenca in ki napiše odgovor v obliki odstavka, namesto da bi prikazal le nekaj povezav, stane bistveno več kot tradicionalno iskanje po ključnih besedah. Zdaj pa to pomnožite z milijardami poizvedb na dan. Če bi Google v celoti nadomestil tradicionalno iskanje s pregledi umetne inteligence, bi najbolj zanesljiv dobičkonosni stroj 21. stoletja izginil. Marže, ki so financirale YouTube, Android, Waymo in Gmail, se začnejo sušiti. Analitiki z Wall Streeta so tiho začrtali najslabše možne scenarije in številke so katastrofalne. In postane še slabše. Tudi oglaševalski modeli postanejo odveč. Ko vam umetna inteligenca preprosto poda odgovor, nihče več ne klikne na povezave, zato bodo oglaševalci prenehali plačevati. Google se sooča s prihodnostjo, kjer bo obdelal več poizvedb kot kdajkoli prej, imel večje stroške kot kdajkoli prej in zaslužil manj prihodka na poizvedbo kot kadarkoli v svoji sodobni zgodovini. Tehnološki velikani namerno kanibalizirajo svoje najbolj dobičkonosne posle. Odločili so se, da je edina stvar, ki je bolj nevarna od ubijanja svoje zlato krave, to, da jo najprej ubije konkurenca. Poslovna šola ima za to ime inovatorjeva dilema. Ko nova tehnologija ogrozi osnovno dejavnost, imajo uveljavljena podjetja dve možnosti. Bodisi mirujejo in branijo obstoječi vir zaslužka, medtem ko konkurenca gradi prihodnost, ali pa ga sami kanibalizirajo pod svojimi pogoji v upanju, da bodo uspeli ustvariti prihodke na novi platformi, preden se stara sesuje. To je pot, na katero podjetja kot so Google, Microsoft in Meta pri umetni inteligenci dejansko stavijo. Stavijo na to, da bo umetna inteligenca sčasoma nadomestila trenutne vire zaslužka. Nihče ne more dokazati, da je to res. Vsi so že pregloboko v igri, da bi se lahko umaknili. Če so ekonomika na enoto tako slaba, kako potem ta ista podjetja vsako četrtletje na Wall Streetu poročajo o rekordnih prihodkih iz umetne inteligence? Peto poglavje. Prevara s krožnim poslovanjem. Tukaj postane stvar zanimiva. Microsoft se zelo javno zaveže, da bo v OpenAI vložil 13 milijard dolarjev. Sporočilo za javnost je dovršeno, naslovi dramatični, cene delnic zrastejo. To razveseli vlagatelje. Če pa preberete drobni tisk, se pokaže drugačna zgodba. Velik del te investicije dejansko nikoli ne prispe na bančni račun OpenAI, prispe v obliki Azure Cloud Credits. To je v bistvu darilna kartica, ki jo je mogoče vnovčiti le v Microsoftovih lastnih podatkovnih centrih. OpenAI to vsoto zabeleži v svoji bilanci stanja kot zbrani kapital. Microsoft beleži uporabo oblaka kot prihodek. To je hkrati investicija in prodaja.
OpenAI se je posebej zavezal, da bo za storitve Azure porabil do $250 milijard, s čimer je ta krog zaklenjen za leta vnaprej. Zdaj na to dodajte še Nvidia. Nvidia napove zaveze do OpenAI v vrednosti več 10 milijard. OpenAI na to ta kapital uporabi za nakup Nvidia grafičnih procesorjev. Četrtletni prihodki podjetja Nvidia dosežejo rekord, njihova delnica pa poskoči. Celoten cikel traja nekaj mesecev in skoraj noben pravi denar dejansko ni zamenjal lastnika. Preprosto so mu na vsaki postaji dali drugo ime. Na seznam dodajte še Oracle, CoreWeave in AMD. Vsako podjetje investira, nato pa prodaja storitve naslednjemu in beleži prihodke, medtem ko isti dolar kroži skozi cikel. Tehnično ime za to je krožno poslovanje. V Silicijevi dolini temu pravijo strateško partnerstvo. 6. poglavje. Dolžniška past strojne opreme. Leta 2025 naj bi velika tehnološka podjetja porabila približno $320 do $400 milijard za infrastrukturo umetne inteligence. Posodobljene napovedi za leto 2026 to številko potiskajo proti 500 milijardam. Podatkovni centri, grafične procesne enote, hladilni sistemi, napajalni sistemi, celotna omrežja se krepijo, da bi to zmogla. Medtem pa je skupna svetovna potrošniška poraba za storitve umetne inteligence le približno $12 milijard, glede na poročilo Menlo Ventures o stanju potrošniške umetne inteligence. Stotine milijard odtekajo, medtem ko gre noter le 12 milijard. Ta razlika je velika kot celotno gospodarstvo srednje velike države. Ne zapolnjuje se s prihodki, ampak z dolgom. Korporativne obveznice, strukturirani kredit in zasebno posojanje. Samo Meta je konec leta 2025 zbrala $30 milijard na obvezniških trgih. Približno še 30 milijard je bilo zbranih prek skupnega podjetja, ki ga je organiziral Morgan Stanley, da bi obveznosti ostale zunaj javne bilance stanja Mete. Microsoft je podpisal 20-letno pogodbo o nakupu električne energije za ponovni zagon elektrarne Three Mile Island. Google je sodeloval s podjetjem Next Era Energy za ponovno odprtje jedrskih elektrarn. Te obljube ne izginejo, če prihodki od umetne inteligence ne dosežejo pričakovanj. Toda sama strojna oprema ne zdrži dolgo. Visokokakovostna Nvidia grafična kartica, ki poganja večino tega razcveta, ima kratko življenjsko dobo. Le 1 do 3 leta, preden jo naslednja generacija zastara. Večino svoje knjigovodske vrednosti izgubi v trenutku, ko na trg pride nova generacija, kar se zdaj zgodi približno vsakih 18 mesecev. Podatkovni center, poln 3 leta starih čipov, je v industrijskih izrazih mrtva teža. Primerjajte to s prvotnim zlomom .com. Ko je ta balon počil leta 2000, so telekomunikacijska podjetja za seboj pustila milijone kilometrov optičnih kablov zakopanih v zemljo. Nova podjetja so jih kupila za drobiž in na njih zgradila YouTube, Netflix in Spotify. Zlom je bil brutalen, razbitine so bile uporabne. Ta AI balon bo za seboj pustil skladišča polna neuporabnega silicija, zaklenjenega v 20-letne pogodbe o dobavi elektrike in betonske lupine sredi ničesar. Nihče ne bo vedel, kaj naj z njimi. Energetska podjetja bodo desetletja prenašala višje cene elektrike na gospodinjstva, ne glede na to, ali se prihodki od umetne inteligence pojavijo ali ne. Primanjkljaja v višini več $100 milijard ni mogoče dolgo prikrivati. Podjetja, ki sodelujejo v tej tekmi, to že vedo, zato tiho sprejemajo ukrepe, da upočasnijo izgube, preden javnost to opazi. Večina uporabnikov je to že občutila, samo povezali še niso vseh točk. 7. poglavje. Skrita oslabitev. Model umetne inteligence je prej znal v enem poskusu napisati vašo kodo, zdaj pa na polovici projekta pozabi, kaj ste želeli. Klepetalni robot je prej napisal 5 odstavkov naenkrat, zdaj se ustavi pri 3. Generator Slick, ki je prej v 30 sekundah ustvaril brezhiben portret, zdaj izriše nekaj s 7 prsti in zahteva nadgradnjo na višji nivo. Nihče si tega ne izmišlja, izdelek postaja slabši. Ko številke ne delujejo več, je najlažja poteza ponudnika, da tiho razvednoti ponudbo. Znake je lahko opaziti. Omejitve sporočil, ki so se prej osveževale vsakih 5 ur, se nenadoma osvežujejo vsakih 8. Pri vzeti modelu v aplikaciji se tiho zamenja iz vodilnega modela na manjšo, cenejšo različico. Funkcije pomnjenja se okrnijo. Napredno sklepanje postane dostopno le v dražjem paketu. Božanski model, ki je bil obljubljen v uvodnih predstavitvah, se tiho zamenjuje s cenejšo, manj inteligentno različico. Reddit teme o orodjih z umetno inteligenco so polne uporabnikov, ki prisegajo, da je njihov asistent postal bolj len. Inženirji objavljajo primerjalne posnetke zaslona, ki prikazujejo, da isti izdelek zdaj daje očitno slabše rezultate kot pred 6 meseci. Podjetja to skoraj vedno zanikajo.
Včasih objavijo izbrane primerjalne teste, čista navodila, nadzorovane pogoje, optimizirane scenarije, ki so zasnovani tako, da pokažejo najboljšo možno zmogljivost. S tem si pridobijo nekaj časa, vendar ne reši večje težave. Globlja težava je že začela uničevati prvi val celotnega ekosistema umetne inteligence. Ozmo. Poglavje. Množično izumrtje leta 2026. Po podatkih CB Insights je bilo približno 40% zagonskih podjetij na področju umetne inteligence ustanovljenih leta 2024 že zaprtih, ali pa so jih večji igralci prevzeli, predvsem zaradi kadra. To je vljuden izraz za razprodajo, kjer podjetja v težavah prodajo tekmecu za drobiž. Kupec v resnici ne kupuje podjetja, pridobi inženirje, ukine izdelek in prevzame vse talente, ki jih lahko. To niso bili hobi projekti v nekomovi garaži. To so bila podjetja, ki so zaključila naložbene kroge serije A z resnimi vlagatelji. Imela so prihodke, imela so plačljive stranke, imela so bleščeče profile na TechCrunchu. Potem pa so v 18 mesecih ugasnile luči. Razlog je skoraj vedno enak. Njihovi stroški prodanega blaga, denar, ki ga plačujejo ponudnikom modelov, kot so OpenAI, Anthropic in Google, so tako visoki, da izničijo vsakršen dobiček, ki bi ga lahko zaračunali. Startup, ki je ustvaril dovršen vmesnik okoli GPT-4, lahko zaračuna $50 na mesec, vendar lahko uporaba API-ja, ki jo ustvari ista stranka, startup stane $80. Vsak aktiven uporabnik pomeni negativni prihodek. Bolj kot je trženje uspešno, hitreje podjetje izgublja denar. Ko ponudnik temeljnega modela izda novo funkcijo, pogosto čez noč uniči 10 startupov. ChatGPT uvede izvorni glasovni način. Poslovite se od polducata startupov z glasovnimi agenti, ki so prejšnje četrtletje zaključili serijo A. Claude uvede izvorno branje PDF-ev. Cela vrsta orodij za dokumente je postala neuporabna z eno samo posodobitvijo izdelka. Ekosistem neodvisnih podjetij za umetno inteligenco razpada pod težo stroškov računalniške moči, ki jih nihče ne more dobičkonosno prevzeti. Ko zagonska. Podjetja propadajo, ponudniki oblačnih storitev izgubijo prihodek, ki je naredil naložbe v osnovne modele videti kot dobro poslovno potezo. In takrat se začne zadnja faza. Poglavje 9. Veliki AI, prevarantski manever. Podjetja tveganega kapitala niso več pripravljena pokrivati izgub v upanju na prihodnjo slavo. Želijo videti pot do dobička, zapisano s četrtletnimi mejniki. In to želijo videti zdaj. Za podjetja, ki razvijajo temeljne modele, to pomeni eno od dveh stvari. Prva je brutalna, nenadna podražitev. Potrošniški paket za $20 postane paket za $100, ali pa tiho izgine in ga nadomesti profesionalni paket, ki za enake funkcije stane 10-krat več. Uporabnik Claude Code, ki je plačeval $1200 na leto, se nenadoma sooči z računom, ki je bližje $15,000, kolikor API dejansko stane. Samostojni oblikovalec, ki se zanaša na naročnino za generiranje slik za $10, prejme e-pošto z razlago, da se njegov paket prehaja na nov model. Mala podjetja, ki so zgradila delovne tokove na poceni umetni inteligenci, se soočajo z izbiro. Plačajte 10-krat več ali pa se vrnite k staremu načinu dela. Druga možnost je še slabša. Storitve preprosto ukinejo. Prve znake smo že videli. Manjša podjetja z umetno inteligenco so se zaprla s 30-dnevnim odpovednim rokom, zaradi česar so stranke v naglici prenašale leta dela h kateremukoli konkurentu, ki je še obstal. Specializirani modeli za pravne raziskave, medicinsko slikanje in podporo strankam so bili umaknjeni, ker njihova ekonomika nikoli ni delovala. Doba poceni umetne inteligence se konča s tisočimi majhnimi računi, tisočimi obvestili o zaprtju. Globlja resnica je grša od podražitve. Umetna inteligenca leta 2026 je na poti, da postane luksus, ne osnovni izdelek. Poceni različice so naučile celo generacijo, da jo potrebuje. Draga različica je edina, ki jo zdaj dovoljujejo bilance stanja. Velika podjetja, ki si lahko privoščijo novo cenovno raven, bodo utrdila svojo prednost. Samostojni podjetniki, mala podjetja in ljudje, ki so omogočili zgodnje sprejetje ter ustvarili navdušenje, bodo prvi izrinjeni zaradi cen. Gospodarstvo, zgrajeno na ideji poceni inteligence, se bo kmalu soočilo z realnostjo drage inteligence. Predpostavke o produktivnosti, sprejete leta 2024, ne bodo zdržale do leta 2027. Obljubljena revolucija umetne inteligence bo prišla, vendar ne za vse in ne po ceni, ki so jo obljubljali. Zgodovina pravi, da se zlomi ne odvijajo v enem letu. Poke.com, balona je trajal 2 leti od vrha do dna. Balon umetne inteligence ima več finančnega vzvoda, več koncentracije in več dolga v svojih temeljih. Ko se prevesi, se lahko vse spremeni v nekaj mesecih, morda tednih. Ko se marže zmanjšajo, ko prva velika poslovna stranka javno odstopi od podaljšanja pogodbe, lahko to zaupanje izgine čez noč.
Orodja, na katera se vsak dan zanašajo milijoni ljudi, nikoli niso bila tako poceni, kot je kdo mislil. Podpiral jih je denar vlagateljev, ki pa zdaj končno začenjajo usihati. Doba umetne inteligence morda še prihaja. Doba poceni umetne inteligence, ki je prevarala celo generacijo, da je na njej ponovno zgradila svoje poklicno življenje, pa je že končana. Račun preprosto še ni prispel. In ko bo prispel, ta cena nikoli več ne bo delovala resnično. Zaupanje, zaradi katerega se je celotna industrija umetne inteligence zdela neizogibna, se začenja krhati. Tisto, kar je nekoč izgledalo kot neustavljiv zagon, začenja kazati prve razpoke pritiska pod površjem. Nenadoma se vprašanje spremeni iz kako veliko lahko to postane v kdo bo utrpel posledice, ko temu ne bo tako. Ugotovite, kaj se zgodi z gospodarstvom, če poči 2000 milijard dolarjev vreden AI balon. Ali pa si namesto tega oglejte to.